K babici nesem za jist. Lede, ajde čaka piča. Dio čebelica. Ajde čaka piča. Aha, kampa, kam ajde čaka? Ne boj se. Si ti podoben volk? Ne, ja sem prijazen volk. To je neki strašno hodoben volk. Vem, jaz ga nisem videl. Res nisem hodoben? Nisem jaz hodoben volk. Ja sem prijazen volk. Ki pa je taj hodoben volk? Ne vem, kje je hodoben volk. Če pa hočeš, ti ga lahko najdem, oziroma pomagam iskati. Tudi jaz sem zlišal za hudobnega volka. Me bom kar šla naprej. Idi sama, ampak ti lahko povem eno bližnico do babice. Ti pokažem. Reča kapica. Greš po tej cesti tukaj, zaviješ levo in boš prišla do babice. Redu? Ja. Adijo, reča kapica. Adijo. Ha, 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 zdaj bom pa jaz njo pojedel. Ha, ha, ha. Ta hudoben volk. Tak, zdaj pa smo se ga rešila. Kam pa greš? Babici. Babici. Grem jaz s tabo, da te varujem pred volkom. V redu? Grema. Daj mi rokico in grema. I ti, volk. Tavo, čebelica. Grej zdravem babici. Pridi se ti. Daj reči kapici rokico, jaz za zom čuval. V redu? Gledam, da ne bo kaki volk vaju napada. Kaj je bilo to? Ne morem več. A ti prokleti lovec. Joj, bom jaz tebe že najdo. Ha, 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 ha. On že videl. Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ne morem več.